In drugo stališče. Kaj bi odgovorili? Da je vprašanje, boste opravili spit ali ste boste padli na izpitu. Torej, v tem trenutku bi jaz verjetno opravil izpit, ker bom glasoval proti, morda nekaj drugim, pa ga ne bi opravil, ker ne bi pravilno glasoval. Slišali smo pet trditev, predstavitev priznanih pravnikov. Kako pa jaz to doživljam? Torej, kot pomorščak, četrtino svojega delovnega življenja sem preživel na morju, sedaj delam spet v pomorskem delu in kaj se nam lahko zgodi? Pravzaprav v enem in drugem primeru jaz ne čutim, da bi se bo kaj dosti zgodilo in je močno odvisno od tega, kako se bodo počutili Hrvatje na drugi strani, kaj se bo dogajalo. Torej lahko, da bomo pluli mirno, skozi, brez kakršnih koli držav. Če se bo pa Hrvatu zahotelo, da pa ne bo tako, nas bo ustavilo. Prav malo se bo zgodilo to, da bo postavili tako imenovani nadzor plove preko celega Jadrana in če bomo pluli v reko ali pa v Trst, bo šlo vse lepo gladko. Če bomo pa pluli v Luko Koper, pa morda ne, se bomo kje ustavili pri drugem otoku, morda pri Gorelju ali pa kje drugje. Odvisno od tega, kakšna bo volja na hrvaški strani. Kaj pa ribičem? Torej, ribiči tudi bojo lahko šli, če se jim bo dalo na odprto morje loviti ribe, seveda, če jim bojo opustili, ker kontinentalni pas zajema tudi del rib, ki nekako plutajo pod vodno gladino in je vprašanje, ali bojo opustili ali ne. Ampak bolj poenostavimo malo. Torej, morajo iti slovenskih voda v mednarodne vode skozi služnostni pas, ampak skozi ta pas ne bojo vedno mogli tako skozi, ampak bojo mogli se nekje ustaviti, spraviti svoje mreže. Na to skladišče bojo mogli postaviti plombo, ki bo imela svojo številko. Ko se bojo vračali nazaj iz odprtega morja, se bo zgodilo nekaj podobno. Torej, navadni ljudje, kot sem jaz, ali kot je moj prijatelj tukaj, ki predstavlja en del ribičev, ne bo ravno prijetno. In nikoli ne bo vedel, kdaj bo moral to narediti. Ali bo šel lepo mirno skozi, ali ga bojo ustavili in bo moral skozi eno tako proceduro. Torej, preostane nam samo eno. Odločiti se moramo, da ne pristanemo na ta del, ne pristanemo na to nesigurnost, ki se bo dogajala jutri in ko bomo šli v nedeljo na bolišča, glasujemo proti. Tako ne je, ne? Tisti, ki smo proti sporazumu, bi mogoče ta trenutek res pri profesorju Povlihi naredili spit pri asistentu Vlačiču, profesor docentu Vlačiču pa ne. Ampak, ko pa smo na izpitu iz domoljubja in zavednosti, nas bo ocenjevala zgodovina, in verjente, tisti spit bomo pa naredili samo tisti, ki bomo na deljo glasovali proti na referendumu. In zdaj bi se vabiti. Zdaj bi se vabiti, da se še drugega človeka morja, to je gospod Silvano Radin, ribič. Točno 146-krat na morju, od tega sem bil okoli 80-krat v tem spornem, bom tako rekel, morju, od kjer je preganjala hrvaška policija do leta 1994. Moram pa reči, da
od 94, ko se je sestala naša vlada, pa hrvaška vlada na Brionik, da do danes nimamo teh težav več, da lovimo mirno. Povedal bi pa to, da sem proti arbitraži, ker ko poslušam zagovornike za, ko se pogovarjajo, da se nas je samo peščica, par ribičev, ki lovimo v tem morju, vam lahko sporočim, da to ni tako, ker na perfiden način so majhne ribiče, vse z majhnimi barkami, jih nekako odgnali iz tega teritorija, ker pač imajo tehnologijo lova tako, da zvečer postavijo mreže in naslednje jutri grejo iskat in noč pač ima svojo moč. Mi pa ste bi večjimi plovili, pa smo se mogli vsakodnevno do 94. leta nekako se soočiti s hrvaško policijo in ta bolj trmasti in ustrajni smo do danes zdržali na tem področju. In ker pač, če bi nas bi mogli samo odpeljati v Makulo, to se ni pa nikoli zgodilo. Predvsem zaradi tega, zato ker smo imeli tudi telefonsko številko slovenske policije in vsakokrat, ko smo jih poklicali, so priplul hrvaški policijski čoln do naših plovil, je prišla tudi slovenska policija in potem so to oni reševali naprej, mi pa smo lovili. Tako da smo se zvečer zjutraj vrnili s polnimi mrežami v kraj. Nadalje me ne morem niti prepričati s tem, ko gospod Pahor se predvsem se je pogovarjal z hrvaško opozicijo, z našo pa se ni pogovarjal, verjetno in je ponudil nekaj dobrega, da so s tako večino v hrvaškem parlamentu izglasovali ta arbitražni sporazum. In predvsem mislim, da če uspe ta arbitražni sporazum, da mi bo utrgal kos morja, ki mi je na mednarodne vode in s tem mi bo vzel tudi mednarodne vode. Tako da mi bo ostalo zelo, zelo malo morja. Predvsem pa še ena stvar me moti. Moti me to, da se pogovarjamo o Piranskem zalivu. Meni, ko sem vsaki dan na morju, predvsem jaz gledam Piranski zaliv. Piranski zaliv ne lovim. Zato, ker jaz gledam Piranski zaliv, ker se orientiram na punto Madona in na Rca Budrije. Imamo pa tudi drugi del Slovenskega morja, kateri je vedno segel do mednarodnih vod. In tle bi se zahvalil gospodu Pavliki, pokončno Hrtenico, ko je z bivšim predsednikom vlade obleko ribiško dežno obleko in so pravo za ribolov v našo slovensko morje. Predvsem ti, ko so nam lažno upanje dajali 20 let, da je to naše, da zdaj priprečujejo, tako da bomo slovenski ribiči nekaj dobili. To še enkrat hvala dr. Pavlihi, da se drži tako dobro naprej. Drugo. Druga stvar je, tudi ko sem gledal soočenje, pa ko je naš poslanec zabave, gospod Juri, tudi nas poniževal, kako nas je par ribičev, ki lovimo v Piranskem zalivu, ko pa me je naslednji dan mož gospe Pečanove, katera je tudi 20 let nekako precej naredila za slovenske ribiče in naenkrat se je obrnil na hrbet. In mislim, da to, kar je uvodoma povedal dr. Pavliha, da je nekaj, mislim, da se nekaj dogaja tudi z gospo Pečanovo. Tudi ona se bo zamislila, ko bo stopila v kabino in če je toliko poštena in iz razgovorov, ki smo jih imeli toliko z njo, ribiči, mislim, da bo glasovala tudi ona proti. Toliko malo, hvala lepa.